tradične aktivno preživljanje prostega časa. Danes se vam bo na ta večer predstavila štiri društva. Podravsko-pomurske regije na podeželju in v prijetnem naravnem ambijentu domuje mladinski center Prlekije z dejavnostjo regionalnega pomurskega kulturnega multimedijskega centra, družinskega in mladinskega centra ter centra nevladnih organizacij. Obsežne zunanje površine so idealne za taborjenja in športna udejstvovanja. Ukvarjamo se še s kulturo, preventivnimi in socialno-varstvenimi programi, inovativno in razvojno dejavnostjo, tehnično kulturo, neformalnim izobraževanjem, informiranjem ter svetovanjem, prostovoljstvom, servisno dejavnostjo in mreženjem. Razpolagamo z mladinskim prenočiščem, zavetiščem za mlade žrtve nasilja ter otroško mladinsko ekokmetijo. Tukaj je v preteklosti pogumen mladenič in slovenski rodoljub rešil več tisoč slovenskih knjig in spomenik dr. Franca Miklošiča pred barbarskim uničenjem. Tukaj sedaj uresničujemo javno koristno udejstvovanje ter polagamo temelje prihodnosti z vključevanjem v informacijsko družbo. Avtor mota Mladinskega centra Prlekije je dr. Karel Grosman, ustvarjalec prvega slovenskega filmska zapisa. Človek je duševno prost, če upa govoriti in delati po svojem poštenem prepričanju. Hvala. Mladinski svet Ljutomer predstavlja osrednjo asociacijo mladinskih struktur o ljutomerski lokalni skupnosti. Sestavlja ga 11 kolektivnih članic. Je eden izmed prvih ustanovljenih in registriranih lokalnih mladinskih svetov v Republiki Sloveniji, ter je bil na podlagi javnega razpisa Urada Republike Slovenije za mladino za leto 2012 ovrednoten z najvišjim številom točk, kar predstavlja najaktivnejši lokalni mladinski svet v državi. Predstavnica Mladinskega sveta Ljutomer je bila v protokolarnem objektu Brdo pri Kranju letos proglašena za najmladinsko voditeljico. Več o dejavnosti in samih aktivnostih lahko zasledite na www.mslutomer.si. Mladinski svet Ljutomer spodbuja delovanje mladinskih struktur in nevladnega sektorja ter vključevanje mladih v te strukture. Bistveno prizadevanje je tudi vlaganje v človeške vire, kar predstavlja večjo zaposljivost mlade populacije. Prav v okviru teh aktivnosti je Mladinski svet Ljutomer bil v prvi polovici leta 2012 regionalni organizator nacionalnega in evropskega projekta Dialog mladih. Vabimo mlade, da se nam pridružite s predlogi in pripombami ter aktivnim angažiranjem in sodelujete z nami. Našo dejavnost podpirajo Ministrstvo za šolstvo in šport, Urad Republike Slovenije za mladino, Občina Ljutomer ter Zavod Republike Slovenije za zaposlovanje. Hvala. Mladinski center Prlekije. Пела попа, ночи меня летать, ни высоко, ни далеко, что видать.
раз хорошенький такой, я на краткой убеди, и за дождь так холостой. Дари-дари-дари-дари-дам, дари-дари-дари-дам, дари-дари-дари-дам.